Še nikad ne reci ne, pridruži se nam. Wings, kod topov stiske ruk, krepi se naša muš, ki ponese te sve do zmage. Wings, je na smetki te oroči, na srce lipši zid, ko misel nosite, ne pogledajte. Še nikad ne reci ne, pridruži se nam. Ko čarobni sine, tja, kjer se se začne, tja do zvez. Oblaki beli skozi čas te podijo, življenje si rišeš, le domišljijo. Ko letiš med zvezde Wings, ko tu postiske rok, krepi se naša moč, ki ponese te vse do zmage. Wings, smo vesela druščina, prijatelji za spet, ko misel nosi nas. V prejšnjem delu smo videli, kako so vile dobile novo prijateljico. Medtem so bile Icy, Darcy in Stormy za kazen zaprte v samostanu. Na svobodo jim je pomagala mogočna sila zla in Trixice so dobile novega gospodarja. Reševalna odprava. Ne bi smela ven, še vedno si zelo šipka. Ti si torej prijateljica Pixic? Se poznava? Jaz sem Faragonda, ravnateljica na Alfeji. Pred leti sem obiskala tvojega očeta, bila si premlada, da bi se spomnila. Zelo si mu podobna, veš? Imam pa res srečo. No, kakorkoli. Piksice so te vedno samo hvalile. Pif, ste jo videli? Letele po vrtu, mislim, da se spala v zraku. Kaj? Kje se pride ven? Tamle. Hvala. Kako odločna mladenka. Pozabila je obleko. Ne! To, rešitve za domačo nalogo. Prosti! Z katerega planeta je pa ta? Čudno res. Čarovnija temelji na principu neskladne stalnosti in zato ni nobene neposredne medsebojne povezave med... Jupi! Takoj k ravnateljici, deklič. In
ko me je podzemna reka prinesla ven, sem uspela skozi črni gozd pribežati sem. Mogoče veš, zakaj so piksice ugrabili? Nisem prepričana. Tudi sama se sprašujem, mogoče gre za izsiljevanje ali pa hoče kaj od njih. Ja, tega se bojim. Še zlasti zato, ker je nevarno, kako lahko naš sovražnik srka tujo moč. Ga poznate? Potem veste, kdo ali kaj je? Prosim, povejte, kako nevaren je. Piksicam trda prede. Pravzaprav ne vem, kdo je ta sovražnik, vendar nameravam odkriti. Ne glede na vse, moramo najti vhod v podzemlje in osvoboditi piksice, tako bo to in pika. Drage moje, kot ste najbrž že uganile, sem vas poklicala, ker moramo organizirati reševalno odpravo. Vile in piksice smo od nekdaj prijateljice, zato jih moramo za vsako ceno rešiti. Za vsako ceno? To pomeni, da pouk odpada in se ne bo treba učiti? Po vsem, kar je pretrpela Ajša, misliš samo na to, kako bi se izognila učenju? No. Če gre za tako nevarno odpravo, zakaj ne bi poslali učiteljev? Ej, no! Ne, je že dobro. Vprašanje na mestu. Kaj je? Naloga učiteljev je, da vodimo učence. In če se kdo znajde v stiski, mu moramo biti vedno na voljo. Torej ni druge, kot da same zmeljamo tega hudobca. V boju s triksicami ste se vse zelo izkazale. Toda zdaj so naša prva skrb piksice. Neznanega sovražnika ni pametno izzvati. Pravite, naj se ne spopademo z njim. Tako je. Ne pozabite, da ta vitezte me črpa vašo energijo. Pomeni, da lahko našo moč uporabi proti nam. Ajša bo vaša vodnica, edina ve, kje je vhod v podzemlje. Bodite pozorne na podrobnosti, ki nam lahko pomagajo odkriti, kdo je to zlobno bitje. Zdaj pa za menoj. Povedati moram še, da vas bo nekaj ostalo doma. Ampak saj vse počnemo skupaj. Ja, nikoli nobene ne izpustimo. Vsaka ima sposobnosti, ki niso povsod enako primerne. Bi poslale žabo živeti v vročo, suho puščavo? Ne bi zamenjala z njo. Pobralo bi me v uri in 23 minutah. Niti treba skrbeti tekna, ostala boš na Alfeji. Oprostite, ampak ni na tehno moč? Nam bo pomagala od tukaj opazovati akcijo. Šli bosta samo Blum in Stella. Zakaj samo midve? Ja, zakaj? Blum ima v sebi zmajev ogen, najmočnejšo čarobno moč. Stelina moč sonca pa bo koristna v boju proti senčnim pošasti. Kaj pa florine rastline? Moji zvočni valovi so tako nepomembni. Zamenoj v dvorano. Počakajte tukaj. Kaj pa počne? Nimba paras, onere singa patas. Musa, Flora, pokažita svoje moči. Pripravljene? Ne uspe mi. Tu spode ni nobene rastline. Zato pa je zvok. Umaknite se. O ne. Odmev je. O ne, zaradi vibracije bo zasulo. Ne. Je pa res tako, kot te zasuje. Wow, to je pa še bolje kot v simulatorju. Musa, poslušaj me. Pomembna si tako kot tvoje prijateljice. Tudi tvoja moč bo kmalo prišla prav. Daj no, zdaj bom kmalo nazaj. No, tako, pridna. Boš videla, Pif, ko se vrnem, bom pripeljala še druge piksice. Da, pa tuda!
Ajša, vzemi seboj ta posebna semena luči. Imajo čarobno moč? Tako je. Če bo sila, bodo spodile senčne pošasti. Ampak samo enkrat. Tako, dekleta, ste pripravljene za odpravo? Samo tri vile? Mislim, da ne bo dovolj. Majhna skupina je hitrejša in bolj neopazna. Poleg tega ne bodo same. To, specialisti! Krivica, vedno se najbolj zabavata. Me veseli, da si priskočil na pomoč, Saladin. Rade volje sem se odzval klicu Faragonda. Posodil ti bom dva najboljša specialista z rdeče fontane, Skaja in Brandona. Superca! Stella in Brandon, Bloom in Sky, ne me strela, kakšno naključje. Ajša, očitno boš tam za okras. So specialisti za ljubezen, kaj? Brez skrbi, lepotičke, si ti tista novinka? Ups, slišal me je. No, punce, ste pripravljene? Ajša, tebe bo peljal Riven. Živijo punce, kako kaj? Živijo Timi. Jaz sem pripravljena, Brandon. Daj, zlezi gor. Kdo pa pravi, da boš ti za krmilom? A? Kaj? Misliš, da še nisem vozila? Daj, Ajša! Patite! Se vidimo! Tako, drži se! Pojdimo, drage moje, potrebovali bodo našo podporo. In kdo je tokrat veliki zlobec? Ne vem, pravijo, da ga je težko ugnati. Mogoče, ampak specialisti smo vsem v kos. Zato odpravo smo odlično opremljeni. Imamo vrvi, kavlje, čaro, tehnično orodje in še tole. Ah, fantje. Enkratna zadevica. Demolekulizator T29. Kakšen demoralizator? Toda torta, naš učitelj pravi, da lahko z njim stopiš skozi zid... Brandon? Timi, pokaži, kaj zmore Sovin nov motor. Z veseljem! Ah! 18 majskih moči in Titanova šasija. Če dovolite! Kakšen stroj! Sovražnike ja, v drugi smeri! Ja, prav. Ali deluje? To že, ampak pod zemljo jih bo težko spremljati. Upam, da se kmalu vrnejo. Tam je ta dolina in tisto je reka, po kateri sem ušla izpod zemlja. Vas to kaj odložim? Ne, pot bo lažja skozi stari rudnik. Potem pa kar tja. Bo to kaj prav? Ja, po tej poti so šli katrenarje, potem, ko so ugrabili piksice. Nimam kje pristati. Izskočiti boste morali. Tudi prav. Dajmo, vsi ven! O ne! Je vse v redu? Je bilo to kaj pomembnega? Pusti zdaj to, hitro se spusti. Priznam, da že pogrešam šolo. Vso srečo. Se vidimo. Ijo. Ijo. Se vidimo. Se vidimo. Za menoj. Tukaj je vhod. O, pod zemljo so. Izgubila sem sliko. Upam, da jih bom lahko sledila z geosenzorjem. Skaj. Saj vem, da vrčuješ z baterijami, ampak tukaj zadaj res nič ne vidimo. Tako! Zdaj ima pa dovolj! Bom kar sama uredila.
Mislim, da mi je bilo prej bolj všeč. Zdaj saj vidim, kam stopim. Ampak zdaj nas vidijo tudi pošasti. Družba, ne vem, kaj je to, ampak rajši jo hitro cvrimo. Vrat se spomnim, ampak bila so odprta. Zaklenjena so. Bom jaz. Ne pomaga, vrata usrkavajo čarovnijo. Sovražnik je res mislil na vse. Razen na specialiste. Lahko so zaščitena proti urokom, to da vsaka vrata se da vlomiti. Pazite, družbo imamo. Sva že nazaj. Kako kaže našim prijateljem? Z vseh strani se jim približujejo neznani signali. Moramo obvestiti Faragondo. Z vami greva. Boš poskusil z Rivenovim orodjem za ključavnice? Ne, vse skupaj bom pognal v zrak. Punce, zamotite jih! Na vrsti smo! Hitro se spremenimo! Hočeš reči, da si... Seveda sem! Zaleže. Če pa tako jih mora malo razsvetliti, zakrite se oči. Ja! Odlična stela. V zaklon. O, superca. Pazite, še več jih je. Gremo, za menoj. Hitro, zapite vrata. Ne popusti, Sky! Vseeno hočejo skozi, umaknite se! Kaj pa počneš? To je čarobno lepilo. Pazi, Brenda! Pohiti, Ajša! Odlično, Ajša. Lepo, da smo v isti ekipi. Hvala. No, pojdimo. Lepilo jih ne bo ustavilo. No, vidite? Žepne svetilke so brez veze. Moje žezlo sveti veliko bolje. Mogoče si res luč mojega življenja, ampak žepna svetilka me je že večkrat rešila. Ajša, je to res prava pot? Ne razumem. Zdaj bi že morali priti do kristalov. Kristalov? Sky! Počakajte, Sky! Pomagajte! Bloom! Stella, kaj se dogaja? Ne morem stati. Stella, je vse v redu, Bloom? Ja, ampak nobene moči nimam. Kaj se je zgodilo z nama? Spremenili ste se že pred eno uro. Predolgo ste bili vili. Očitno se to ne dogaja samo vilan za Androsa. In najne moči? Opomogli si boste. Samo za nekaj časa dovolj čarovni. Zdaj pa naprej, da najdemo piksice. Trmasta deklina. Bomo videli, kako dolgo boš držala. Končno, kristali! To! Ni več daleč. Hitro, za menoj. Na koncu enega teh prehodov je. Poglejmo najprej v prvega. Ajša, počakaj, kam greš? Jaz grem v to smer, takoj se vrnem.
Ni videti dna! Končno! Uspelo nam je! Poglejte, tam spodaj! Tja moramo! Ahoj! Vsi rovi so povezani! Vseeno, kje greš, vedno prideš sem! Brandon! Ni prav, da smo se ločili! Brandon, pazi! Na pomoč, ujeta sem! Aša! Pripravljena? Čarobni Wings! O ne, ne deluje! Brandon, pazi! Pridi, če upaš! Tukaj imaš! Brandon, ne! Brandon! Stella! Ne! Brandon! Stella! Blue! O ne! Stella! Prijateljice smo, ja to smo mi, dekleta iz kluba.